varnostni pas je vez z življenjem. Njegova zgodba sega v daljna 50. leta prejšnjega stoletja in od tedaj še vedno velja za enega od pomembnejših izumov za večjo varnost voznikov in potnikov v avtomobilu. Vozniki in potniki spadajo med najpogostejše žrtve prometnih nesreč, saj jih je v Sloveniji skoraj polovica med umrlimi. Z dosledno uporabo varnostnega pasu pri vseh vožnjah je dokazano, da bi lahko do 50% zmanjšali število hudo telesno poškodovanih in umrlih. Namreč nepripetost pri trčenju nedvomno predstavlja večje tveganje za hude poškodbe. Varnostni pas lahko v primeru prometne nesreče predstavlja razliko med življenjem in smrtjo. Ob njegovi neuporabi življenje na slovenskih cestah v povprečju izgubi 20 oseb na leto, približno 40 pa je huje telesno poškodovanih. Ob silovitem zaviranju oziroma v primeru naleta se sprožijo velike sile, tudi pri zelo nizkih hitrostih, česar se nas večina ne zaveda. Ljudje si pri vožnji ne predstavljamo, da že pri majhnih hitrostih je naletna teža zelo velika in sicer pri 30 km na uro smo težki približno 600 kg, pri 50 km približno 2 toni, pri 90 km pa približno 7 ton. Nedvomno je, da so posledice prometnih nesreč z neuporabo varnostnega pasu končajo za mnogo težjimi posledicami za voznika in potnika. Veliko poškodb bi lahko preprečilo, predvsem glave in možganov v tem primeru in seveda v primeru hudih možganskih poškodb seveda se bolnikove funkcije vrnejo pravzaprav na zelo osnovni in bazalni nivo, se pravi, ko se zbudi iz kome, z bolnikom začnemo vaditi osnovne dnevne aktivnosti, kot so gibanje, hranjenje, odvajanje vode in blata, komuniciranje, se pravi, začnemo z njegovimi funkcijami povsem na začetku. Na žalost pa med ljudmi še vedno velja nekaj mitov in prepričanj o neuporabi oziroma o škodljivosti uporabe varnostnega pasu. Eden od mitov je tudi, da varnostni pas povzroči poškodbe prsnega koša in kože, kar je seveda možno pri visokih naletih, bo gotovo varnostni pas zapustil odrgnino kože, morda celo zlom ali izpah ključnice, vendar bo pa ob tem preprečil mnogo hujše poškodbe notranjih organov, glave in hrbtenice. Velja tudi prepričanje, da je uporaba varnostnega pasu stvar vsakega posameznika, da z njegovo neuporabo ne ogrožamo nikogar razen sebe, kar seveda ne drži. Dosledna uporaba varnostnega pasu torej rešuje življenja in zmanjšuje posledice prometnih nesreč. Za varno pot pa ni pomembna le njegova uporaba, temveč je ključna njegova pravilna namestitev. Pogoj za pravilno delovanje varnostnega pasu ni samo to, da se mi zapnemo z varnostnim pasom, ampak moramo mi nastaviti pravilni potek naslonjala za glavo, se pravi višino nastavimo tako, da je poravnana z višino glave, nastavimo varnostni pas na to višino, da gre čez sredino rame, izpraznemo žepe, da nimamo ključev, telefonov, potek varnostnega pasu si nastavimo tako, da gre spadaj čez boke, da ni zavihanj. Potem, ko se zapnemo, ga pa potegnemo, da je čim bolj ob telesu. Po podatkih se najpogosteje pripenjamo kot vozniki ali sopotniki na sovoznikovem sedežu ter otroci, manj pa se odrasti pripenjamo na zadnjih sedežih, kjer je delež pripetosti okoli 60%, ter tudi v kombijih, tovornih vozilih in avtobusih, kjer je uporaba varnostnega pasu prav tako obvezna. Posebno pozornost pa je treba posvetiti najmlajšim sopotnikom. Ti morajo biti vedno in na vseh vožnjah pripeti z varnostnimi pasovi. Pri vožnji naših najmlajših v avtomobilu je pa zelo pomembno to, da jih imamo v posebnih sedežih. To je pa zaradi tega, ker če ga pritrdimo z varnostnim pasom, mu ne odgovarja njegovi telesni višini in je zelo pomembno, da so otroci do višine 150 cm tudi po zakonu morajo biti pripeti v ustreznih otroških sedežih, kateri morajo biti
prilagojeni njegovi telesni višini oziroma masi. Prav tako je pomembna ustrezna namestitev otroškega sedeža, otrok pa pravilno pripet. Sedež vedno pripnite z varnostnim pasom, tudi kadar otroka ni v njem. V primeru trka bi namreč lahko poletel naprej in vas ranil. V okviru izredno uspešnega projekta Pasovček, ki ga izvajamo na Javni agenciji za varnost prometa in poteka po vrtcih in šolah, smo v 10 letih dosegli, da se je pripetost otrok med vožnjo s 53% v letu 2005 povišala na preko 94%. Otroke tako jasno učimo. Red je vedno pas pripet. Strokovnjaki ugotavljajo, da bi bilo za kar 50% manj žrtev, če bi dosledno uporabljali varnostni pas. Njegova uporaba je v Sloveniji sicer obvezna, tudi za potnike na zadnjih sedežih. Obvezna je tudi pravilna uporaba varnostnega pasu pri nosečnicah. V vozilih morajo biti vozniki pripasani, to se pravi pripeti z varnostnim pasom. Če to niso, potem je globa za takšno nespolnjevanje določb varnosti cestnoprometnih predpisov 120 evrov. Enako velja tudi za voznike, ki v vozilu vozijo otroke, ki ne uporabljajo ustreznih zadrževalnih sistemov. Varnostni pas pripnite v vseh vožnjah, tudi na tistih najkrajših. V prometu ni popravnih izpitov, neupoštevanje osnovnih pravil pa se lahko kmalu konča tragično. V avtomobilu lahko za lastno življenje in življenje svojih otrok v prvi vrsti najbrž storite sami, v le nekaj potezah. Vam je že kliknilo? Javna agencija Republike Slovenije za varnost prometa opozarja, vozimo pametno.